Četrta točka sporeda, avtoštart za 3 do 14 letne slovenske kasače z zaslužkom do 2500 €, distanca 1680 metrov. V igri v prvi vrsti Lady History 2, Izak 3, Dabina 4, Ardonion 5, Selena in v drugi vrsti Agavita 20 metrov do štarta. Štartan, dobro je tam poštartala Lady History iz notranje pozicije, dobro pa po zunani strani tudi Selena in Ortaber Franz. Selena se je letos najvišje zavihtela do drugega mesta v Krškem, medtem ko je ob tretjem mestu v Ljubljani dosegla osebni rekord 1.18.6, ki jo kajpak uvršča tudi v najožji krog favoritov za zmago v tem četrtem današnjem dejanju. Selena, kot rečeno, na čelni poziciji. Številka ena, diskvalifikacija. Številka ena, diskvalifikacija. Tam na tretji poziciji Dabina, na drugi Izak. Že izpad enega od konj. V igri je tako ostalo pet kasačev. Dejali smo, v zadnjih 8 dneh je to tretji tekmovalni dan, zato nekoliko okrnjena udeležba v dirkah, pa zato vseeno zanimive in izenačene dirke. Selena, Izak. Izak še vedno drži drugo pozicijo, Dabina mu sledi. Na četrti poziciji, pa tam čaka na razplet Agavita. Agavita sedaj zmanjšuje razliko napram prvim trem. Vmes sprememba, preboj na drugo mesto je uspel Dabini, Izak na tretje mesto in Agavita, kot sem dejal, se je odločila za napad. Kaj ne bi tega videl, kot temu radi rečemo, torej številka 4, diskvalifikacija. Že po ušesih lahko ostro oko vidi konja, ko se odloča se kajpak na impuls tekmovalca za napad. In tako je ta magi viti že uspel preboj na tretje mesto in napada tam drugo vrščeno Dabino. Kdo bo imel več moči? Zmaga ostaja oziroma odhaja Selena Volinard, kot zgleda da. Selena prva, Agavita druga, Dabina kot tretja. Izak kot četrti, sicer pa je to mesto naproti tudi Lady History, sicer pa smo imeli dve diskvalifikaciji, kar pomeni, da bodo prvi štiri konji kajpak prišli tudi do denarnih nagrad. Vendar le počakajmo na sodniški rezime.